Se gasilci borijo z ognjem, ki zaradi 1000 ton plastične svinjarije, visokih temperatur in vetra ne ugasne. Med pretežno moškimi so tudi gasilke, ki za moškimi kolegi prav nič ne zaostajajo. Pa hodila na tečaje in vse drugi. Ni več drugač program za ženske. Lahko isto kosate. Ja. So pa gasilci že utrujeni. Še dobro, da jih je dosti, da se menjujejo. V 4 dnevih se je na požarišču zvrstilo kar 840 gasilcev iz 60 prostovoljnih društev in novomeški profesionalci. Zato, da imajo vodo ali celo kak priboljšek med tistimi kratkimi pavzami, to počnejo kar žene in otroci samih gasilcev. Vodo, ledeni čaj. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno poklicni gasilec Jure Dolinar in Andreja Jernečič. Andreja, kaj praviš na to, da otroci in žene osnovne te življenjske potrebščine zagotavljajo gasilcem na požarišču, ki se borijo s požarom? To je zelo žalostno. To, kar sem zdaj gledala, me je v resnici ganilo. Sem vesela, da smo prispevek prekinali, da ne bo kakšna solza mi šla, ampak to so stvari, ki so nujne. Že prej sem razmišljala, če nekdo prostovoljno pride in gasi in mora iti, ne vem, čez 5 ur delati, ali pa gre v službo, kjer verjetno ima tudi naporno službo, kako sploh v bistvu to prenese in kako to zmore, ker ti je za njih naporno, pa ali pa da se borijo, da sploh dobijo, ne vem, vodo ali pa zraven še neko ali pa kavo. In logičen, da če jih vidiš, boš ti šel kot sosed ali pa kot žena ali otroci, ne, ker vidiš svojega očeta, mamo tam. Ampak da moraš sam skrbeti za to, kar pomaga nekomu in da to ni organizirano, mislim, da je več kot žalostno. Jure, zdaj prostovoljni gasilci, čeprav vem, nimajo tako urejeno kot krvodajalci, da so pač prosti dela takrat, ko grejo na intervencijo. Ne? Tako kot pravi Andreja, se pravi, mora iti potem nazaj v službo, ali kako? Ja, vsekakor. Prostovoljni gasilci, tudi sam sem prostovoljni gasilc že svojega 6. leta naprej. Seveda, ko smo gasili požare, ko gremo tudi sam še vedno, ko me pokličejo kolegi poklicni gasilci, ne, čeprav sem tudi sam poklicni gasilec, seveda se lahko borim celo noč z njimi. Oprosti, Jure, se pravi, ti v službi gasiš, pa še v prostem času gasiš, ko te pokličejo. Si superman, madam. Seveda, v bistvu je tako, ne, tudi zdaj, ko smo gledali ta prispevek, da nosijo žene vodo in otroci, to je treba povedati, da so tukaj v Sloveniji cele gasilske družine, ne. Tudi jaz izhajam iz gasilske družine, kjer je mami, se pravi sestra, oče, gasilci, in ko jih jaz vidim, recimo primer te na Novem mestu, ko so žene nosile vodo, razumem situacijo, zaradi tega, ker vsi živijo za gasilsko društvo, za gasilce. Seveda, to je fenomen v Evropi, ne samo v Sloveniji, to je evropski fenomen, katerega imamo mi in to moramo negovati. Andreja, se pravi, sosedi Jureta so lahko mirni, ne? Cela družina je usposobljena, vsi gasijo, tako da tam ni problemov s požarom. Ne? Se bojo cene nepremičnin zdaj tle v okolici očitno dvignile, ker ne? Je bolj varno, kot je drugje. Ampak Jure, tole sem te hotel še vprašati, zdaj, čeprav vem, vi niste kot gasilska brigada Ljubljana, niste posredovali v primeru požara Kemis na Vrhniki, ste pa pristojni, ne, za posredovanje v primeru teh nevarnih snovi. Ste bili potem kasneje tam vključeni ali ne? Pravzaprav gasilska brigada Ljubljana je sodelovala pri samem požaru. Jaz sam osebno tisti čas nisem bil razporejen na redno delo, tako da sam nisem bil na lokaciji. Je pa seveda takšna zadeva, da mi kot enota širšega pomena gasilska brigada Ljubljana sodelujemo pri vseh intervencijah z nevarnimi snovmi. To je enota širšega pomena. Za samo lokalna skupnost pa je zadolžena za primer požara. Ker je šlo to za večji požar, se pravi za požar, kljub temu so bile seveda nevarne snovi, je v osnovi skrbela domača lokalna skupnost, vse dodatne enote, tako kot poklicna enota v Kranju, kot Ljubljana, kot vse ostale druge enote, pa so seveda prišle na pomoč. Se pravi, vi vsak požar, ko greste gasite kot požar, šele kasneje se ukvarjate s tem, v bistvu neke nevarne snovi gasijo. To je pol verjetno za vas tudi predstavlja neko tveganje za vaše zdravje. Predlagam, da pogledamo prispevek. 4 tedne po ekološki katastrofi na Vrhniki, potem, ko so opravljene analize tal, vode in ko so se pristojni končno uskladili med seboj, so le prišli na vrsto tudi gasilci. Čeprav so bili prvi na kraju nesreče. Danes so začeli opravljati zdravniške preglede. Dnevno jih bodo pregledali po 12. Rezultate njihovega zdravstvenega stanja bodo pristojni komentirali, ko bodo pregledani vsi, ki se bodo na pregled tudi prijavili. Jure, s kakšnimi občutki gre gasilec v intervencijo, ko v bistvu na nek način ve,
pač glede na to, kater objekt gori, da so tam tudi neke nevarne snovi, da lahko pride še do kakšnih hujšega razvoja dogodkov, recimo, da kakšna stvar eksplodira in tako naprej. Pravzaprav vsak gasilec se zaveda, že v sami poklicni gasilski šoli učimo vse nevarnosti, katere pač pretijo na gasilca, vendar pa nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. V tem primeru je treba spoštovati vse tisto, kar pač lahko pride. Vendar pa lahko rečem samo to, da morda je vodjo gasilcev, ki pošlje noter skupino gasilcev, morda še nekoliko bolj strah, ali pa ima več težav morda kot tisti, ki se pravi gredo notri. Zakaj? Zaradi tega, ker se zaveda, kaj se bo zgodilo, če se bo nekaj zgodilo. In v vsakem primeru tudi zunaj čaka neka varovalna skupina. Vendar pa, če ocenimo nevarnost, lahko rečemo na splošno, to delajo gasilci. Ostali ljudje grejo iz objekta ven. Ja, absolutno. Andreja, kaj ti praviš na to? Gasilci prvi na lokaciji, potem pa 4 tedne čakajo, da začnejo izvajati zdravniške preglede zanje. Ja, se mislim, da tle je razumljivo, kakšen je odgovor. Mislim, da tudi smo že prišli do te teme, ki so jo rahlo načela, da je pač treba določene stvari urediti, ampak ob tem sem se spomnila, da so določene občine, ravno smo imeli Postojno občino, ki je zelo veliko uredila in nadgradila za opremo, ki jo gasilci potrebujejo za večjo varnost. Mislim, da je tudi v Ljubljani bilo tako in da tisti, ki se zavedajo in ki vidijo to požrtvovalnost in če se gasilci znajo dati skupaj in reči, to pa to potrebujemo, skomunicirajo, prikažejo, mislim, da se tudi lahko pokaže, kaj bi se še naprej naredilo. Mislim, da je tudi mogoče na strani gasilcev, vsi vidimo, kaj naredijo, koliko so požrtvovalni, vsi cenimo njihovo delo, dokler oni ne izpostavijo, to pa to ni urejeno, mogoče se niti ne premakne. Po drugi strani pa lahko vidimo določene občine, da veliko naredijo in tudi, ko sem bila v času ministra, ko smo hodili okoli, ker smo ponovno ob nedeljah imeli obletnice gasilskih društev, pri nas določeni kraji dosegajo zelo visoke obletnice z dolgo tradicijo, ki jo sploh imamo v Sloveniji, se je videlo, da takrat se je vedno ali nov nek avto dobilo, neko opremo, ki so jo potrebovali, ali stavbo prenovilo. Skratka, se vlaga tudi veliko v te stvari. Ne vem, če dovolj za vse, ampak če znajo skomunicirati, opozorijo, mislim, da je. Se strinjam, da se vlaga, ampak veš, težava je verjetno tudi v tem, v Sloveniji imamo koliko, 212 občin, še več in te tudi niso v enakem položaju. Ene so finančno bolj zmožne, druge so manj zmožne. Tako da se mi zdi, da po vsem naštetem niti ni čudno, da je gasilcem, potem ko je vlada Mira Cerarja mlajšega obljubila višje plače zdravnikom, učiteljem, birokratom, počel film. Poglejmo. Ne zahtevamo preveč, tisto dostojanstvo, nekaj normalnega, Boga, 2 plačna razreda, se jim pa zdi preveč, takrat pa nismo več junaki za njih in smo nepomembni. Ko pa smo dobri, ko pomagamo, ko rešujemo, takrat se bi pa radi slikali z nami. Mi smo majhni, a ne? Zdaj, kada nas rabijo, smo zmeraj dobri, ne? Pa nekih drugih zgodbah pa na nas pozabijo. Oni zavzemajo za nas, ker mi se vedno zavzemamo za vse državljane Republike Slovenije, zdaj pa mi rabimo res pomoč in roko sprave z ministrstvom. Andreja, ti slučajno veš, kateri je najvišji plačni razred, ki ga lahko gasilc doseže? Mislim, da so gasilci v 25. plačnem razredu, imamo se skupaj 29 plačnih razredov, to pomeni, da so zelo nizko, ne? Ja. Jure, v katerem plačnem razredu je trenutno povprečen gasilc? Če govorimo o štartni razred poklicnega gasilca, je 23 oziroma 22. Ne? Potem, ko dobi določeno specialnost, govorim specialnost na najvišji stopni, najprej naj povem, da je osnovna izobražba gasilca, seveda poklicna gasilska šola, ki jo opravlja kot prekvalifikacija, potem pa seveda pridobi znanje, naj si bodi potapljača, reševalca na vodi, vrvaša in vse ostalo, ampak to še nič ne šteje. To so osnovne stopnje, potem pa, ko doseže tisto specialnost, s katero se bo ukvarjal v karieri, doseže plus en plačilni razred. Težava pa je, ker vodja te iste skupine ima isti plačilni razred, se pravi 23. In kaj se skupaj to pomeni? Da imamo na podlagi tega težave določiti vodje skupin. Kajti zakaj bi bil nekdo vodja skupine, če je pa v istem plačilnem razredu kot nekje specialist? To, kar si že prej omenil, prevzema odgovornost še za druge, v bistvu tudi za njihova življenja, varnost, zdravje in tako naprej, pa v bistvu ni za to nagrajen. Po drugi strani pa tudi hierarhija verjetno težko deluje, če ni v plačnem sistemu se ne odrazi. Ne? To je vsekakor dejstvo. Pa ne še to morda izpostavim, ker se pogovarjamo o večjih intervencijah, da je gasilci izpostavljen nekemu, ne se bodi dimu, neki nevarnosti. Jaz lahko povem čisto enostavno, vsak ogenj oziroma vsak prostor, kjer je zadimljen, kjer je visoka temperatura, kjer so dimni plini, je
človek, ki je notri izpostavljen. Kajti ne samo, da ima zaščito dihal, to je sicer super, lepo in prav, vendar ima gasilsko obleko, seveda, ki ni plinotesna in skozi celotno kožo človeka seveda tudi sprejema strupe. In nikakor ni ta poklic zdrav, ne more biti zdrav. Ker že vemo, da če sedimo zraven nekoga, ki kadi in mi vdihujemo ta dim, seveda to ni zdravo. Če greš pa v prostor, kjer je polno dima, seveda telo tudi to absorbira. No, se tega jaz zdaj ne razumem. Tukaj pa računam na te, Andreja, da mi boš ti pomagala. Govorimo že celo oddajo, gasilci so frajeri, gasilci so junaki, vsi imamo radi gasilce, vsi hodimo na veselice, kupujemo koledarje, veliko je prostovoljnih gasilcev in tako naprej nam pomagajo, to so heroji. Pa pridemo do neke osnovne stvari, kot je plača, pa vse to nekam zgine. Zakaj, po tvojem mnenju? A ne bi bilo tudi v interesu vlade, da se tukaj pokaže, pa reče, mi smo poskrbeli za gasilce, naše heroje, smo jim dali primerno plačo, smo jim dali primerne pogoje dela, ne vem, tako opremo, ki jo rabijo. Zakaj, po tvojem mnenju, tu ni neke vzročno-posledične zveze? Meni se zdi to uganka, Mislim, da prva stvar je res, koliko so sploh gasilci prej skomunicirali njihove potrebe in želje. Da bi bili dovolj jasni. Tukaj ne bom rekla, so se v zadnjem času, ampak kaj je bilo prej? A so res opozorili, so bili prvi, ki so se spomnili, so rekli, to ne štima. Saj smo šele zdaj, v resnici marsikdo je verjetno prvič slišal, da je bilo tako jasno izraženo. To je prva stvar. Druga stvar je, da mogoče se strokovnjake, ki jih imamo z tega področja in gasilci, ki se tudi spoznajo na to, dajo nek predlog in že vzorec, po katerem bi se našla rešitev samega financiranja. Mi vedno rečemo vse in se vsi obrnejo sem na državo, ampak država pomeni, da bomo tisti, ki smo davkoplačevalci, plačevali samo več. Je treba najti rešitev, da bodo ti davkoplačevalci zmožni vse to plačati. In logično, da za gasilce bi zdaj vsi dali, ampak je treba najti en sistem in tudi pa vladi. Ne bi dal, veš. Minister Koprivnikar je rekel, da ne bi dal. Pa tudi jih ni neskončno število teh poklicnih gasilcev, koliko smo rekli, da jih je 600-650. 650 poklicnih imamo. To ni neka neobvladljiva številka, veš, recimo za državo, da pač tega finančno ne bi zmogla. Jaz mislim, da je težava tudi v tem, da ni solidarnosti med sindikati, ker sindikat gasilcev je recimo majhen sindikat in potem pri pogajanjih med sindikati v javnem sektorju pa med vlado vedno pač potegne kratko, ker se veliki sindikati, kot so zdravstveni, recimo zdravniki so močni, šolski, da javni uslužbenci in tako naprej se spogajajo z vlado, za te ta majhne, se pravi vojake, gasilce, tiste, ki bi rekel med ljudmi v javnem sektorju uživajo največ ugleda, za tiste pa potem zmanjka denarja. In zdaj, ali pa, kot sem rekla, mogoče ni dovolj jasno skomunicirano in izraženo. Tukaj se je rekel tudi sindikati, da niso tako močni, potem v resnici se spet vprašamo, kako so izrazili, kako so to povedali, kdaj so to povedali. Ja, ampak recimo, imeli smo prizore iz Katalonije, zdaj v nedeljo, ko je bil referendum, so gasilci branili ljudi pred špansko policijo. Tu smo videli zdaj te izjave teh poklicnih gasilcev, ki so bili v prispevku prej, njim je res počel film, se pravi, nekaj časa se jim je mogli to nabirati, da so prišli do točke, da so šli pred vlado in so na tak način protestirali. Mene res zanima z tega čisto človeškega vidika, če mene vprašaš, recimo, če bi meni nekdo rekel, da je treba dati za gasilce, tako kot ti praviš, bi vsi rekli ja. Zakaj potem po tvoje do tega ne pride? Ti praviš, niso ustrezno skomunicirali, ampak že v tem, kar smo danes v oddaji pokazali, jaz mislim, da ni treba kaj dosti še dodatno, da je to pač stvar jasna, ali ni? Mogoče sem skomuniciral, da je že vzorec rešitve in se sta pravi strokovnjaki usedejo in to. Če mi samo vržemo naprej, pa ne vlada reši, ja, mislim, po kakšni logiki bodo pa zdaj vsi tam, a bomo spet za to pa še en referendum dobili. Jure, kaj ti misliš? Imamo tam ene ljudi, ki bi vsem mogli naprej nekaj rešiti. Ko se poda žoga, da se reši. Ja. Jure, kaj ti misliš, tole, kar imamo zdaj to situacijo, recimo tudi ta protest pred vlado, pa to verjetno je veliko nezadovoljstva pri tebi, pa pri tvojih kolegih. Kako to vpliva na tiste, ki recimo zdaj razmišljajo, da bi se pač lotili tega poklica ali pa poslanstva gasilca? Verjetno preveč motivirani niso, če gledajo te posnetke po televiziji. Ja, če samo primerjam, ravno v zadnjem obdobju smo imeli tudi izbor za nove kandidate gasilce. Prošenj recimo je prišlo, se pravi, približno 60% manj zadnje leto kot recimo lansko leto. Je pa dejstvo, če se pogovarjamo o sindikatu, če se pogovarjamo o protestih od gasilcev, naj povem, da smo se prvič v zgodovini na ta način, bom rekel, niti ne uprli, ampak samo pokazali, da stojimo sami zase, da je treba nekaj narediti. Recimo, če primerjamo vzporedno z učitelji, jih je v prvi vrsti podprla ministrica.
Če govorimo pri nas ni podporil, seveda naša lastna ministrica nam nekaj obljublja, ne pa da nas bi podprla, da hoče tudi ona z nami doseči nekaj, da ne govorim niti od uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, ker nismo dobili podpore, da bi nam izvišali. Kaj nam ponujajo, to lahko javno tudi povem, ponujajo nam dodatek na vodenje, katerega bi tako in tako že morali imeti, kot ga imajo druge pri nam primerljive inštitucije. In s tem bi nekako spet lepo zagledili situacijo, katera je trenutno. In kako naj popuščamo? Razdor bi vnesli med vas, nekaj bi spet rekli potem ostali kolegi, ok, vi šefi, v narekovajih ste nekaj dobili, mi pa nič. Nič, spoštovana gosta, jaz bi se vam najlepše zahvalil za današnje gostovanje v oddaji. Bi pa rekel tole, cenjene gledalke, spoštovani gledalci, za tiste med nami in njih tako malo, kot smo prikazali v tej oddaji, ki se dnevno srečujejo s prizori, kot ga lahko vidimo recimo na tej fotografiji, ki ne samo, da rešujejo človeška življenja, ampak so prvi zraven tudi takrat, ko recimo ugasne kakšno človeško življenje, se pravi, ko se soočajo s temi travmami, s temi stiskami tragično preminulih, po drugi strani pa so vedno pripravljeni priskočiti na pomoč, se mi zdi, da bi lahko pač vsakršna oblast, tako lokalna kot tudi državna, imela malo več posluha in upam, da bo tudi ta oddaja, čeprav je to verjetno jalovo upanje, pripomogla k temu, da se bo položaj gasilcev poklicnih in prostovoljnih mogoče vendarle malo izboljšal v prihodnosti. Po oglasih pa bomo pogledali, zakaj mora predsednik Pahor po Sloveniji hoditi peš, kandidat Šarec pa se lahko vozi z avtobusom.